tudi v manjših krajih je zrak vse bolj onesnažen. Presejalni program Dora tudi v Mariborskem zdravstvenem domu. Gradnja ptujske osnovne šole za otroke s posebnimi potrebami negotova. Pozdravljeni. Zdaj, ko je zima končno pokazala zobe, so tudi potrebe po ogrevanju večje. To pa pomeni tudi dodatno obremenitev za okolje in ljudi. Danes popoldne je bila v središču Maribora visoka onesnaženost. Lani do konca novembra je na istem merilnem mestu 24-urna mejna koncentracija 27 dni presegala mejne koncentracije prašnih delcev PM10. Od tega največ januarja lani. Medtem ko so še prejšnji teden kurilne naprave marsikje počivale, pa je zdaj ob nizkih temperaturah že treba močno ogrevati. S plinom. Ja, sigurno zato, da manj smrdi, pa da hitreje se segreje. Letos imamo prvič. Prej smo na olje, zdaj pa imamo pelete. Malo ceneje je zato pa. Jaz pa to ne bi samo mogla nositi, ne. Tako da je plin za nas edina rešitev. Največ zaradi prihranka se vedno več ljudi spet odloča za kurjenje drv, tako za ogrevanje kot pripravo sanitarne vode. A težava nastane v mestih, kjer večkrat pride do prevelike onesnaženosti zraka. Ni točnega predpisa, ki bi preprečeval ljudem, da vgorjujejo take naprave in seveda se ob tem takem tudi pojavljajo težave. Dosti ljudi tudi kliče, da uporabljajo te naprave, da se kati, da smrdi. Zjutraj je navadno najbolj slab zrak. Ne, ko se začne vsi kuriti, ali pa proti večeru. Kakovostna lesna goriva v sodobnih napravah ne le da zagotavljajo večji izkoristek, pač pa tudi precej zmanjšajo količino škodljivih prašnih delcev PM10 v naseljih in kotlinah. Ti delci namreč ogrožajo človeška dihala. Drva, ki imajo vlago na 20%, se naj ne bi uporabljala, ker se prav ob sproščanju te vlage in vsega pojavljajo ti škodljivi delci. Je pa res, da ljudje nimajo denarja in da si pomagajo na vse možne načine in iščejo okrog ta odpaden les in ga tudi kurijo. Mi pa seveda smo to dolžni kontrolirati. Ob tem še opozorilo, da morajo male kurilne naprave in dimnike vsaj enkrat letno pregledati in očistiti dimnikarji, ki hkrati izmerijo količino izpustov v zrak. Sedaj pa na Ptuj. Potem, ko so prvi šolski dan starši in zaposleni na tamkajšnji osnovni šoli za otroke s posebnimi potrebami pripravili opozorilni shod, se je dolgo zavlačevana gradnja nove šole konec septembra le začela. Dober milijon evrov, kolikor je doslej stala gradnja, je prispevala le ptujska občina. Občine so ustanoviteljice pa niso primaknile še niti centa. Starši in učitelji otrok s posebnimi potrebami se zato bojijo, da bo gradnja ustavljena, saj denarje za nadaljevanje ni. Po 4 mesecih gradnje ogrodnje nove šole za otroke s posebnimi potrebami na Ptuju že stoji. Manjka le še streha. Zdaj ne vem, ali se bo nadaljevalo vse toliko, da se bo streha naredila ali bo se pustila šola odkrita. Zdi se, da bo objekt, takšen kot je, tudi ostal. Dalj časa. Občine so ustanoviteljice sredstev za nadaljevanje gradnje namreč nimajo. Občina Videm bi plačala 240 tisoč evrov. Bi se našel ta denar? V letošnjem proračunu ne. Kdaj pa? Lahko se pogovarjamo, če bo normalno predhodno, bom rekel, predhodni postopki speljane v okviru, tako da zakonodaja določa, potem bi lahko rekli, da bi to bilo v letu 2015. Z denarjem je in bo težava tudi zato, ker so občine soustanoviteljice pridobile pravno mnenje, čež da postopek vodenja projekta, kot ga je peljala ptujska občina, ni bil narejen transparentno in v skladu z zakoni. Da bi bili kot sofinancieri večkrat prisotni ali pa bili povabljeni v te postopke. To se ni zgodilo. Pred kamero smo povabili tudi ptujskega župana, pa za nas ni imel časa. Starši otrok, ki obiskujejo ptujsko šolo, pa si želijo le, da bi se otroci čim prej vselili v novo šolo. Ne mislimo iskati krivca, ampak apeliramo na državne organe, se je konec koncev to državna sramota ta šola. Dopis, v katerem so izrazili svoje strahove, da bo gradnja ustavljena in da se bo takšno in drugačno sprenevedanje županov nadaljevalo, so starši poslali službi za lokalno samoupravo in ministrstvo za izobraževanje sredi januarja. Odgovora še niso dobili.
Nazaj v Maribor, kjer od srede delujeta dva presejalna centra za program Dora. Poleg Mariborskega kliničnega centra, kjer so preglede za zgodnje odkrivanje raka dojk začeli upravljati junija lani, bodo zdaj ženske od 50. do 69. leta starosti vabljene tudi v Mariborski zdravstveni dom. Tako bodo lahko letno pregledali še več žensk. Ženske, ki vabila še niso dobile, so se doslej večinoma same preko osebnega zdravnika ali ginekologa odločile za preventivni pregled dojk. Ja, eno leto smo čakale, ja, zdaj pa je naj bi bilo hitro, v roku enem, dva meseca. Krasno, to je res za pozdraviti. Ker to je dobro, da človek gre v življenju da na pregled, ne. Sicer nisem imela nobenih težav, pa to samo, ko se ne ve, kaj pride z mesne. Zagotovo se bo čakalna doba za preventivne preglede skrajšala in ko bo Dora lahko popolnoma funkcionirala, bo letno v Mariboru slikanih v tem programu čez 15 tisoč žensk. To je namreč številka, to je toliko žensk sodi v program Doro za eno leto za slikanja. Na presejalni program so se v zdravstvenem domu v zadnjih letih intenzivno pripravljali tudi z izobraževanjem kadrov. Kontrolo kvalitete smo izvajali sproti, naš mamograf smo takoj ob nabavi vključili v kontrolo kvalitete, tako da za nas nekega večjega, kako bi rekla, nekih večjih sprememb ni bilo potrebnih. Dokler Mariborski UKC ne bo postal drugi diagnostični center, bodo ženske na nadaljno obravnavo morale v Ljubljano. Če bo njihova odzivnost na preglede vsaj 70%, pa pričakujejo, da se bo umrljivo za rakom dojk zmanjšala do 30%, kar je zagotovo pomembna številka. Zdaj pa poglejmo še na 33. redno sejo Mariborskega mestnega sveta, ki jo spremlja Matej Korošec. Matej, dober večer. Kako to, da se svetniki danes ne bodo lotili druge obravnave letošnjega proračuna? Dober večer. Res je. Proračun 2014 še ni pripravljen za drugo branje. Dokončno naj bi ga občinska uprava pripravila naslednji mesec, ko naj bi ga svetniki tudi obravnavali in sprejeli ali zavrnili. No jih pa na današnji seji čaka potrjevanje več milijonskih investicij oziroma novelacij načrtovanih investicij. Zadnji mislim predvsem na obnovo hladilnice in lubadarja v kulturni coni Pekarna, ki bosta dražja za 1,7 milijona in skupaj vredna 4,8 milijona evrov. No 2 milijona bo stal nov prepotreben vrtec v Pekrah, ki naj bi bil končan do pomladi prihodnje leto. Je pa bilo vse omaknenih kar nekaj točk, med drugim investicija v stavbo novega stičišča in oviranja na Tkavskem prehodu vredna 2,2 milijona evrov, ter za obnovo stavbe na Orožnovi 7 za potrebe projekta Živa dvorišča vredno 1,3 milijona evrov. Tudi o oblikovanju cen pitne vode ter zračunavanju odvajanja meteornih voda z dvorišč in streh ne bodo razpravljali. No še pred začetkom seje pa je bila z nje umaknjena točka o spremembi števila delovnih mest za določen čas na občini. Število mest so nameravali zmanjšati z 5 na 3, no s tem pa bi se, po domače povedano, znebili županovih svetovalcev Gregorja Kosija in Bartolomeja Lampreta. No več o dogajanju pa v naslednjih informativnih oddajah. Matej, hvala. Sledi pregled drugih pomembnejših domačih novic, začenjamo s politiko, opozarjamo pa tudi na Mednarodni dan spomina na žrtve holokausta. Najprej pa o koalicijskih usklajevanjih. Koalicijski partneri znova usklajujejo novo koalicijsko pogodbo, ob tem pa še naprej iščejo kandidata za položaj zdravstvenega in gospodarskega ministra. Ministra za zdravje bi moral po njihovem glede na koalicijsko pogodbo predlagati Desus. V stranki pa trdijo, da bi ta resor morala prevzeti najmočnejša in največja stranka, čeprav imajo tudi sami nekaj kandidatov. V koaliciji vse večje težave povzročajo tudi različna stališča glede privatizacije, medtem ko združevanju gospodarskega in finančnega resorja, o čemer danes špekulirajo nekateri mediji, niso naklonjeni. Poslanci so redno januarsko sejo začeli z vprašanji premijerki v zvezi z zagonom gospodarstva in sanacijo bančnega sistema. Koalicijsko vprašanje pa se je nanašalo tudi na omejitev plač članov uprav v državnih podjetij.
Bratuškova je danes izrazila pripravljenost na spremembe predloga zakona o slovenskem državnem holdingu, tako da bi ta omejeval prejemke vodilnih v državnih podjetjih. Pravi tudi, da vlada trdo dela, da bi zagnala gospodarstvo in omogočila ustvarjanje novih delovnih mest. Ob tem je spomnila, da so oblikovali dokument za zagotovitev boljšega gospodarskega okolja in dvig konkurenčnosti. Izplačilo poračuna tretje četrtine odprave plačnih nesorazmerij javnim uslužbencem je obveznost financerja, opozarja glavni tajnik Sindikata vzgoje, izobraževanja, znanosti in kulture Slovenije Branimir Štrukelj. Pri tem poudarja, da teh sredstev zavodi ne morejo zagotoviti s poseganjem v programe ali kakršenkoli drug namenski denar. Kot je še poudaril, velika večina zavodov, izpostavil je univerze, brez dodatne finančne injekcije strani financerja te obveznosti ne more poravnati. Danes je mednarodni dan spomina na žrtve holokausta, tema letošnjega dne, ki ga zaznamujemo na obletnico osvoboditve koncentracijskega taborišča Auschwitz, so potovanja skozi holokaust. V tej luči bo v nekdanjem taborišču zasedanje poslancev več držav. Niz dogodkov v teh dneh poteka tudi v Sloveniji. V holokaustu je umrlo okoli 6 milijonov judov. V nacističnih in fašističnih koncentracijskih taboriščih je bilo zaprtih tudi 63 tisoč slovenskih internirancev. 12 tisoč se jih ni nikoli vrnilo. Na Fakulteti za naravoslovje in matematiko so že sedmič pripravili teden odprtih vrat. Vse do konca januarja se bodo osnovnošolci in srednješolci lahko udeležili različnih eksperimentalnih delavnic področja fizike, računalništva, biologije in kemije. Udeležilo se jih bo več kot 400 dijakov in učencev iz vse Slovenije. Učenci lahko sodelujejo v 17 različnih delavnicah in dodobra spoznajo eksperimentalno delo. Preučujejo lahko tekoče kristale, analizirajo mreže Facebook prijateljev ali programirajo računalniško igrico. Prej se učimo, kaj so obnovljivi viri energije in kako jih lahko tudi uporabljamo. Naredili smo vetrnice, ki smo izmerili, se pravi, kako hitro se lahko vrtijo. Govorili smo, kako se prevaja toplota, pa kdaj se kateri deli se najhitreje segrejo. A številni osnovnošolci o tem, kaj bi radi počeli v življenju, še ne želijo razmišljati. Mnogi izberejo gimnazijo in odločitev preložijo na kasneje. Ja, jaz bom šla na drugo gimnazijo, osebno. Zakaj pa na gimnazijo? Že moja sestra je pač šla na drugo gimnazijo, pa mislim, zelo mi je všeč šola. Ja, ne vem, pač prvo mi je všeč, pa tam so bili, pa fajn je, pa ne vem, pač klasična gimnazija je, pa lahko narediš diplomo nemškega jezika, pa greš pa v tujino študirati. Na fakulteti želijo otrokom z eksperimenti približati naravoslovne vede, kot so matematika, fizika in kemija. Vsi indikatorji kažejo, da tiste družbe, ki imajo večji delež, velik delež diplomantov z področja naravoslovja in matematike, so že splezali iz gospodarske krize. Naši študenti so uspešni, priznajo dekanja, a mnogi se raje odpravijo na bolje plačana delovna mesta v tujino. Skrbeti nas mora to, da mladi po diplomi odidejo v tujino. Skrbi nas tudi to, da smo že samo z naše fakultete izgubili nekaj asistentov, ki so pustili raziskovalni poklic in šli na delo v tujino. Zato je treba čim prej najti rešitev, kako mlade ne samo navdušiti nad naravoslovjem, ampak jih tudi obdržati doma. Pri kulturi smo. Drago Senica Pi in Milan Golob spadata med najbolj znana imena slovenskega novinarstva. Oba dolgoletna sodelavca časnika Večer sta v skupni uredniški sobi dobila zamisel za združitev karikature in besede. Tako je nastala knjiga Zdravniški obrazi. Marsikateri bralec je nekoč v satiričnem listu Pavliha pa v študentski tribuni in potem dolga leta v časniku Večer najprej poiskal karikaturo Draga Senice Pija, ker je na humoren in zbadljiv način povedala to, kar smo mislili vsi. Ob karikaturi, ki je slikala resnico družbenega dogajanja, je narisal tudi nešteto obrazov, kot jih je pač videl on. Poiščeš malo večji nos, pretiraš, kako bi rado špičasto, čelo. Hvala Bogu, če je plešast, se ga hitro nariše, če nosi očala, še lažje, ne, ker najteže je zadeti oči. Ne. Če zadenete oči, lahko na krompir narišete oči, bodo točno vedeli, kdo je. Ne. 82 karikaturam obrazov je svoje dodal najbolj znani kronist mariborskega zdravstva. Osrednji del te kratke rubrike je bila pa karikatura, ki je tega zdravnika pa bodočim pacientom, pa pacientom,
prikazala, veni simpatični, karikirani luči. Skozi to, ko sta združene karikatura in pač beseda, zdravnike kot neke bogove v belih haljah vseeno ljudem, pacientom približamo in nekako porušimo to bariero, ki včasih nastane, tudi nezavedno. Še šport. V finalu slovenskega odbojkarskega pokalnega tekmovanja, ki poteka v Mariboru, se merita Kalcit in Salonit. Igralci prvega so v polfinalu premagali nasprotnike iz ACH-ja, odbojkari drugega pa tekmece iz Lunosa. Če je bila uvrstitev Kamničanov v finale precejšnje presenečenje, saj so izločili naše udeležence v Evropski ligi prvakov, pa so kanalci na tekmi proti Mariboru še enkrat dokazali, da so zasluženo na prvem mestu v državnem prvenstvu. V polfinalu je blestel predvsem Brazilec, Dos Santos, katerega Mariborčani nikakor niso uspeli zaustaviti. Če ne bi bilo Brazilca in če ne bi bilo Čaberka, bi bila popolnoma druga zgodba. Ona dva sta nosilca igre, zato sta tukaj pri Salonitu in opravičujeta tisti nakup, ki ga je Salonit naredil za tujci. Tako da mi, tako kot mi brez tujcev in sami domači igralci, nimamo kaj druga za reči, da smo se res borili, odigrali dobro tekmo, žal na koncu je malo zmanjkalo, da bi lahko premagali ekipo Salonita. Mariborčani so bili zelo blizu uspeha v drugem in četrtem nizu, a ne glede na poraz so lahko zadovoljni, saj je dvorana Tabor po dolgem času znova dihala odbojkarsko. Ja, res je bilo super, tako vsa organizacija, bar res na visokem nivoju, tudi zahvaljujem se vsem gledalcem, ki so prišli gledati in res je bilo super vzdušje, tudi za strani Salonita in meni osebno je bil res užitek igrati. Z današnjim finalom vrhunske odbojke v Mariboru ne bo konec. V sredo se pričenja državno prvenstvo v močnejši, modri skupini. V dvorani Tabor bo Lunos igral za CH-jem. Ranjen Leo bo prišel v sredo sem, po ne vem kolikih letih, ne da jih ni, da ne bodo osvojili pokala, jih ni v finalu. Tako da prišli bodo v sredo, mi se moramo spočiti in ta tempo nas sedno sedaj bo ubil, kajti danes tekma v sredo dalje, v soboto dalje, zopet za Salonitom, tako da tempo je res naporn. Z igranjem težkih tekem bodo najbolj napredovali mlajši odbojkari. Mariborčani pa imajo priložnost, da si pripravijo dobro izhodišče za izločilno fazo prvenstva, v kateri ciljajo na uvrstitev v polfinale. Tudi danes smo pripravili mednarodne novice. Najprej poglejmo v Ukrajino, kjer še vedno protestirajo. Na Kijevskem trgu neodvisnosti so na ogrodju umetnega božičnega drevesa našli obešenega moškega. Menijo, da gre za samomor. Protivladni protesti v Ukrajini se vse bolj širijo tudi zunaj prestolnice. Protestniki poskušajo v več mestih zasesti vladna poslopja in se spopadajo s policijo. V Kijevu so med drugim zasedli pravosodno ministrstvo. Do novih nemirov prihaja potem, ko je eden od opozicijskih voditeljev dokončno zavrnil sobotno ponudbo predsednika države Janukoviča, da postane novi premier. Kot je poudaril, morajo oblasti izpolniti več glavnih zahtev opozicije, med katerimi so tudi nove volitve. Zimske vremenske razmere povzročajo precej nevšečnosti po več državah vzhodne Evrope. Obilno sneženje je v Romuniji ohromilo promet, ponekod so zaprli šole. Na Češkem je brez ogrevanja ostalo več 10 000 ljudi, na Poljskem pa je zaradi mraza od začetka leta umrlo že 34 ljudi. Ameriški spletni velikan Google je napovedal nakup britanskega startup podjetja DeepMind, ki se ukvarja z razvojem algoritmov za umetno inteligenco. Cene nakupa pri Googleu niso razkrili, neuradno naj bi znašala od 400 do 500 milijonov ameriških dolarjev. Samsungom pa je Google sklenil dolgoročni dogovor o navzkrižni izmenjavi patentov. Sporazum naj bi zajemal tako obstoječe patente, kot tudi nove patente za obdobje 10 let. Iz cerkve v osrednji Italiji so ukradli ampulo s krvjo umrlega papeža Janeza Pavla II. Dragoceno relikvijo išče več 10 policistov s policijskimi psi. Janez Pavel II. In italijanski papež Janez 23., znan kot dobri papež, naj bi bila aprila na slovesnosti v Vatikanu razglašena za svetnika. Preselimo se v svet glasbe. Na sinočni 56. podelitvi nagrad Grammy je zamaskirani francoski duet Daft Punk pobral 4, med njimi najbolj prestižni nagradi za ploščo Get Lucky in za album leta za Random Access Memories. 4 Grammyja je prejel tudi repovski duet Macklemore and Tryn Lavis, Jay-Z pa se je od 9 nominacij na koncu veselil le 2 nagrad.
Ob koncu še vremenska napoved, jutri bo oblačno, ponekod bo še rahlo snežilo. Na Primorskem bo pihala šibka burja, tudi v sredo bo prevladovalo oblačno vreme. Zvečer bo od zahoda začelo rahlo snežiti, po nižinah Primorske pa rahlo deževati. V noči na četrtek se bodo padavine krepile in razširile proti severovzhodu. V četrtek bo oblačno s padavinami, več jih bo v zahodni polovici države. Spoštovani, 5 čez 20 pa vabljeni k ogledu oddaje Zdravstveni nasvet, ki bo tokrat namenjena novostim in izzivom v protetiki. Gost bo specialist ortoped Andrej Moličnik. Ne pozabite pa tudi na večerne novice tik pred oddajo. Nasvidenje.